prvi dan, dobro jutro, dober večer, kadarkoli nas gledate. Danes z nami po dolgem času uživa komik Ranko Babić. Živijo! Živijo, živijo. Evo, da dam dol očala, to sem jaz. Ampak zdaj bom dolgarka na malo svet. Ja, sonce, sonce. Jaz nisem glih nek tip za sonce. Nisi, ali ko? Ne, ne. Pa poglej, kakšno kožo imam. Dobro, mogoče zdaj zgleda, da sem kao arjav, ampak drugače sem pa bel in ka me opali, stari. Jaz ne smem biti. Dobro, sem malo podobno. Ja, stari, ja. Sam jaz imam še to dermatitis. Ampak pustimo zdaj mene. Ja, ja, atopičen, ali ko, ker pomejo, da ne vejo, od čega pride. V glavnem, greva na stand-up, midva. Videl sem te nastopati večkrat, ja. Kapo dol, ne, kapo dol. In pok sem zvedel, koliko cajt se ti že s tem ukvarjaš, ne, z nastopanjem. Nič mi ne bo jasno, stari. Kdaj si začel ti? A kdaj je bil prvi nastop? Sem tudi, ja, pač okvirna leta. Ja, ne se točam, ni nič okvirnega, 2-4. Bravo. Ja. Čak, to ste bom teatri, ali ko? Ja, takrat sem z Mikijem začela delati, pa takrat je bil tudi, za počas je pa tudi Bučan. Dejansko je bilo tako, jaz sem bolj predstave delo, no, ko gre pa stand-up. In takrat so bili v ekipi od stand-up komikov Bučan in Mladen Pahović. Ja, takrat smo skupaj začeli, eno predstavico smo naredili izbrisani in smo delali in je bilo zanimivo. Tako da potem sem se odločil 2005, da bi mogoče še probal stand-upom. In zdaj, če bi zdaj tako, do 2015 sem imel siguran več gledaliških nastopov, kot pa stand-up nastopov. Sem tudi naredil nekih 5-6 predstav, niso mogoče bile toliko medijsko izpostavljene. Ampak ja, stand-up je bil sekundarnega pomena pri meni. Se pravi, gledališče, kje si pa tam začel nabirati izkušnje? Stari, mi smo bili samostojni teater in smo sami, vse sami, samouki. Super, super. Tudi z Bučanom in Pahovičem smo se že pogovarjali preko kamer, sicer spletnih, zaradi te pizdarije, ki je bila. Izbrisani, stari, to ste imeli nek kombi zjeban z vratom, nek so vam v rokah ostala. Jaz mislim, da je bil to, tako kot pomislim zdaj nazaj, eden lepših trenutkov v moji karieri. Res, to smo bili mulci, stari 24-25, ko smo se odločili, gremo za eno predstavo narediti in smo dobro predstavo naredili, pizda, res je bila fucking dobra predstava. Smo naredili 70 ponovitev iz nič. Brez kakšnega okološka, pa ne vem kaj. In smo hodili po Sloveniji, en teden prej, 2 tedna prej smo hodili limat plakate, ker smo itak še sami to vse delali. Potem predstava in dogodišenje so bile, kombi je bil star, ker danes se ne bi upal voziti z njemu. Takrat pa sploh nismo razmišljali, ker šli smo v Idrijo, sploh nisem pomislil, pa če bi se to kje ustavili. Tako, ne, nismo sam šli. Sam pičili. Čak, tudi se mu ti še tale BB Show, pol kasneje ste še enkrat Bučana vključili, ampak kje zdaj bubl, stari? Kot je on zdaj? Mislim pa, stari, ne vem, kje je. Šmita tudi takrat, ko sva nehali sodelovati, so tudi potem tudi tako zasebno se nisva več toliko niti družila. Poti se razidejo, vse to je life, ne? Ja, poti se razidejo. On je nekaj potem še delal, zdaj, ko kar vem, družino, otroka, preselil se je v Kranj. Tako da neki se še verjetno s tem ukvarjajo, ampak vem, da ima resno službo. Zdaj že par let, tako da to je pa vse, kar vem. Sam tudi, recimo, vi ste začeli z eno stvarjo, ker ta komedija ni bila tukaj razvita še takrat, ne? V Sloveniji. Mi smo bili še tista generacija, ki se lahko še foro ukradil od stand-up komikov, pa sploh ni folk vedel. A si prepisoval od kjerga, a? Ja, ne, jaz nisem, so nekaj učitelj od... Dosti sem zgodb tako slišal od drugih komikov, da so imeli te, da so kar pač malo vzeli materijale. Zdaj, če jaz sem to naredil, jaz mislim, da nisem. Zdaj, če sem naredil, sem lahko podzavestno, če sem pa ukradil foro, v narekovajih, bi bil pa zelo vesel, da bi kdo napisal, kjer je bila to fora, ker mene pa tudi to zanima. Pa kjer je komik. Pa jaz treba se te materijale zasmizditi. Že dosti, da mi sam pove, da kjera fora je. Jaz zavedno nisem nič nikoli prepisal. Mogoče, da je kje podzavestno ostalo. Ampak to pa tudi nisem, ne, jaz mislim, da ne, no. V Sloveniji ima še kar komike, ki si malo sposobijo materijali in to stari od prajarja in takih, tako, what the fuck, pizda, ne. Ja, ja, se veva, kjer ga mislila na tega prajarja, tako, ne. Ja, srda je dobra, srda je dobra. Ja, srda je dobra, ja. Veš, da ta naš kolega, on gre to zavestno delati, naredi material. Ja, valjda. Prav, dej sam, da vidim foro, če kdo vidi, da ni moja. Ja, to best. Ne, sam stari, ko je bilo lani enkrat pri Valiči, smo nastopali, jaz sem bil tako open micer, ti pa čez zvezda večera. Skriti gost sem bil. Skriti gost, točno, točno. Sem bil napisan na plakatu, ja. Stari, in si govoril ono zgodbo iz morja, ne iz morja, družina, familija. Stari moj, kak material si to naredil, ej. In tako prijem pol do tebe, jaz sem kadil ta seveda na kadine. Koliko cajta si to pisal? En par mesecev? Rekel, no. Dejstvo je, da sem to, takrat sem se pripravljal za novo predstavo, ko sem delal Krizo srednjih let. In me je Valič, pa dej prid, pa dej malo testiraj material, pa iskal, joj, pa ne vem, pa te open mic'i, mene to nič, ne vem, jaz sem zelo tako nek specifičen, kar se teh nastopov tiče, ampak na konc me je nekako uspel sprovocirati, pa dej prid, pa vse kot skriti gost in boš nekjer napisan, veš, da si, pa iskal, aj dej bom, pa sem, dejansko sem takrat začel delati predstavo, kdaj je bilo to septembra? Se ne spomnim točno. Nekaj tazga je bilo, no, v glavnem, jaz sem začel predstavo pisati 7. meseca, in ja, takrat sem imel tistih 10 minut za testirati. To je bil dejansko prvi nastop od moje nove predstave, prvi odlomk. Potem je bil pa ta drugi na Punch festivalu. In je bilo tako, dobro, jaz nisem navajen, da mi je v lifeu lahko, tako da tudi takrat, ko bi mi bilo lahko, da bi lahko, ne vem, en let prej že začel delati na materialu, pa ga počas probal, ne. Jaz se odločam en mesec prej, da bi pa zdaj to foro porobal, da vidim, ali to sploh palili in ok, ajde v kudu pred 100 ljudi, ampak potem sem šel pa drug nastop, se pravi 20 dni pred premiero predstave, sem imel pa na Punch festivalu in je bilo tako, 700, 800, ja, mogoče celo Jurija, in je bilo tako, da grem z novim materialom gor, what the fuck? Ampak jaz vem, da bojo stvari šle skozi, če si izkušen iz tega, zato, ker jaz tudi tako delam material. Jaz nisem tist komik, ki doma piše, pa da bom jaz zdaj, da bi ti prišel do mene, pa da bi jaz zdaj te pokazal 10 listov, koliko imam jaz enega materiala. Jaz sem tip komika, ki smo v družbi, ki se zajebavamo, pa ki nekaj, kakšno temo povem, kakšno zgodbico in ki vidim, pizo, folk se res smeje. Fak, pizo, to sem pa zapomnil, da so se smejali in potem, ko grem dam, a pa mogoče so na licu mesta, čak, to prav moram napisati in na hinavca napišem, pizo, to so se smejali in napišem, o čem sem govoril. Tako da tako delam material. Ne znam se usedati pa zdaj pisati, zom pa jaz nekaj napisal. Ampak sem, pa si to sproti pišem in potem to sestavljam noter v neko celoto. Super, stari. To je dober, mislim, vsaka čast. Ampak jaz sem tudi tak, jaz se skozi, rad se pogovarjam, rad se zajebavam. Nisem sam tist, da sem zdaj na odru, ampak tudi v privat life-u mi pa še se tako zajebavati. Pa biti v taki družbi. Ja. Večino komikov, mislim, je takih bolj introvertirancih, ne? Ne, jaz nisem večina komik, jaz sem ta bosanski komik. Dobar, stari, vse imaš tudi druge bosanske komike, ki so odlični, ne? Ne, jaz sem ta bosanski komik, ki ne znam biti tih v privat life-u. Tako da, what you see, that you got, ne, kako rečejo, to, kar vidiš, to dobiš, pizek. Ko se reče to po angliški, kaj ti to pozabil sem? What you see, that's what you get. Ja, moče si, that's what you get. Ja, sorry, moče je bila preveč naporna. Ja, zdaj so te cajti. Tam, ki so bila pri Bebešovi, ne? Ja. Kaj si pa tam material pač, ko ste počeli, stari, sploh? Povej mi malo več o tem Bebešovi, ne? Ja, takrat so z Mikijem naredila stand-up in bila sva v Kranju že znana. Mislim, on je bil sploh znan, ki je delal ta film tu pa tam. Mi, da so pa, imela so te neke, takrat so že s predstavo sva pičila 2-4, se pravi, Kranj nas je že poznal in so rekel, gremo narediti en stand-up in kako je dala naslov stand-upu Bučan, Babić, BB Show. In sva šla prodajati vstopnice in tako, ko pogledaš zdaj za nazaj, stari, mi smo prodali tako 400 vstopnic, takrat je bila vstopnica 1000 tolarjev, takrat so bili tolarji. To je bilo ful denarja, stari. To je bilo 10 mark. Ne, že, ampak to, če gledaš krat 400 vstopnic, to je 400 jurjev. No, če boš tako računal, pa je to res pol denarja. Če pa vzameš potem davek 10%, pa davaš 400 stran. Potem sva dala za ozvočenje, pa za mikrofon, pa vse to, ker pač tega ni bilo, pa imela sva lajčev. To se spomnim, takrat je bilo to nekih 70–80 tisoč tolarjev. Ne, zdaj sem prav spomnil, se pravi 70–80 tisoč tolarjev, pa 40, to so bili to. Pa je bilo 40 jurjev je bil davek od kart. Potem dvorana se je plačala tudi nekih 50-60, pa dala sva nekih 50 v reklamo. Tako da sva, v tistem večeru pizda, se je bil dober zaslužek, se to nam rekel. Na koncu je bilo res, da sva delala za to 2 mesta, 1 mesec pa pol siguren, da sva to pripravila, ampak ja. Se glih to, ne? To ljudje pozabljajo, tudi bila poprečna plača recimo 100 jurjo, ne? Ampak stari, stand-up ni, da sam stopiš na odr pa začneš nekaj faflat, ne? Ja, sem to bil tako, to je bil en nastop. V celom letu je to velik, pa so bili pa tisti tam mehni. Veš, kaj da bi zdaj rekel, ja, to takrat je bilo, ampak je bilo, zdaj pomislim za nazaj, stari, to je bilo res fucking gadnarja. Prav spomnim se, takrat, ko sem na koncu potegnila črto, je bilo 40–50 tisoč dolarjev sem dobila na nastop. Sem bil tako fuck, za moja mati dela za enkrat to, ki je takrat delala, za 100 jurjev. Tako fuck, pizda, res je bilo veliko. Je pa res je pa, da nisem mogla pojeti to ponoviti. Še enkrat sva ponovila in je bilo to to. Nikjer druge v Sloveniji pa tega nisem mogla delati, zato, ker nisem bila niti približno toliko močna, a veš, da bi lahko to delala. Čumejena sva bila sam na tist Kranj, nisem bila nobene medijske, pa tudi potem kasneje, ko je on stupa tam za Slovejo, pa ko smo organizirali predstave pa hodili po Sloveniji, niti približen ni bilo tazga odziva nikjer, kakor v Kranju. Kranj je bil naš domač kraj, pizda, zato so te prišli že frendi, znanci, vsak je nabral takoj, pizda, po 100–120 ljudi. Mi, da so še tako prodajala karte, so imela lepo vse natisnene, pa vse so imela zavedeno, ampak mi, da so jih tako prodajala, jaz sem jih. Sva jih stiskala, pa sva hodila okrog, pa noter, se prav spomnim, pa na banko nosila, pa v blagajno, da sva to dala. To je bilo, ja, ampak je bilo pa težko. Povsod druge, ki sva organizirala, niti približen ni bilo tega izplena, ker je bil v Kranju. To je dobro vedeti, se pravi, tudi na svet mora biti za komike, štartite doma, ne? Stari, na svet za komike, za ta mlade. Stari, gledaj, prednost imajo definitivno tisti, ki doma živijo pri starših. To je, gledaj, če se ti moraš ukvarjati, stari, če se ti začneš ukvarjati stand-up komedijo, pa da se moraš ukvarjati, kako si ti preživel s temu, je to že en dodaten pressure. In potem, če ne moraš preživeti stand-up komedijo, petek ne moraš na začetku, ko sam to delaš, pa imaš še en shift zraven, tudi to ni dober, ker pa si spet razcepljen. Jaz sem imel idealne pogoje za delati stand-up in za začetek celotne te poti. Sprav, živel sem doma. Nisem rabil nobenih stroškov plačevati, tisto, ki dal sem nekaj za položnice, pa to je bilo tako vse minimalno, bil sem star 24–25, nisem imel družine, nisem imel dejansko sem lahko živel kot klošar, ker dejansko to je eno klošarjenje. Na začetku je to samo eno klošarjenje, nič drugega. To je bilo kakšen denar, se zdaj mene vsi vidijo, ja, pa zdaj se voziš z avtom, pa živiš v lepem stanovanju. Človek božji, jaz sem za to delal 16 let. Pa se sam vidiš, kako je. Pa nastopi pa 30, 40, 50 evrov na nastop, pa take neke. Dobar, ti naprije za tak denar, ne? Dobar, ne, ne, jaz govorim za tako, ker začneš za začetnike in to je treba pojesti enega dreka in je težko, ful je težko, glej, jaz ne vem, no. Se pogledaj tudi ta naša stara garda, to je ta ekipa, ki smo mi začeli delati, se pravi, to smo bili, pa bom rekel te, kar še danes delamo. Jaz, Valič, hočem povedati tako, da smo vsi štartali, da nismo imeli nobenih obveznosti, niti familije, niti otrok, niti verjetno nekaj kreditov za stanovanje. Prav to smo bili jaz, Valič, Perica, Pižama, Tim Vodopilc, Klemen Bučan. To je bil še tak, to smo bili približno isto stari, pa noben ni delal. Se je samo ukvarjal s stand-upom. Pa pridemo pa do našega čelovega prijatelja, Mladen Pahović. Mladen Pahović je že imel familijo, je moral delati in takoj, ko ti moraš nekaj še zraven, ko si jo rabiš 10 ur porabiti za nekaj pize, je toliko težje. Ne rečem, da je nemogoče, zato ker izjeme obstajajo, ampak od 10 komikov, če bojo 10 morali še zraven delati šiht in preživljati familijo, jaz dam zdaj roko v ogenj, 8 komadov gladko odpade, dolgoročno ne morajo nič iz tega narediti. Gladko. In tudi vse tukaj jih poznava milijon, tudi 2. Ker so dobrih stand-up komiki, ampak jebi ga, imajo tudi familije, imajo to in potem so tako vse nekaj polovičarsko in po nekem določenem času pa reče, meni se s tega več ne da delati. Se konec koncev pogledaš, to te novi komiki, to so vsi mladi ljudje. Prije tudi kak starejši, ampak večino so mladi. Prije kakšen starejši, ampak da bo pa zdaj on gradil kariero na tem, ful je zajeben, res je zajeben. Pa tudi, veš, recimo ti, ko imaš familijo, otroke, vse, lepo, fajn, stari ure, kakve ure so to? Zjutri imaš sestanke, zvečer predstave, se te nič ni doma. Ja. To je ta lifestyle, ki potem, vse to je to, veš, ki imaš ti tak lifestyle pri 25, 26 in potem spoznaš punco in ona s tabo živi in ona tudi živi ta lifestyle in je to, lepo gre, a veš, pač gre, zato ker si štartal kot mlad, ker nisi imel še stvari porihtane v lifeu in si potem prilagajal temu lifestylu, veš. Nočem zdaj govoriti, da je nemogoče postati komik, če se odločiš, ne vem, čez 35, pa da imaš doma otroka pa familijo. To je nujno treba govoriti, stari, da ne bo več konkurence, ker je preveč do tega. Preveč konkurence, ja. A je konkurence? Stari, ful mladih komikov je in hodiči to, da so dober. Prav dober so, ta nova generacija, ne vem, če si imel kaj priliko, je dober. Jaz slabo gledam, veš, jaz sem ful osredotočen sem na teater in tako gledam te teaterske stvari. Mene tudi tako, mene vleče, jaz tudi, ko delam te predstave, vse so nekako narejene na stand-up komedijo, ampak še vsem, bolj sem nekako, ko pogledam, bolj sem nagnjen v to stran monokomedije, kakor pa stand-up komedije. Zato, ko moja zgodba se zmer nekje se začne in naredeča nit čez celotno zgodbo in se konča. Jaz ne hodam iz ene teme na drugo temo, prav vse lepo povezan, ker pač imam nek ta dramaturški lok in nek zaključek. Tako da vse sem jaz stand-up komik, ampak še vsem, tudi če bi rekel, da delam monokomedije, bi lahko komot to upravičil. Da ne bi rabo govoriti, da sem zdaj sam stand-up komik. Ne, ne, seveda, seveda. Le predn gremo na te Moške copate, pa tale, ko sem zdaj pozabil? Kriza srednjih let. Kriza srednjih let, ta nova predstava. Ja, se gleda, nisi še svak tu. Ne, stari, slep sem. Ne, nisi še tu s Krizo srednjih let, to v bistvu. Ja, ja, ja. Ampak kdaj si pa začel ti s tem igralskim forum še to delati? Jaz sem v bistvu s tem prvi začel. Takrat z Mikijom, ko sva začela delati, še prej sva spoh stand-up, mislim, da so leta 2003, se pravi, če je bil prvi stand-up 2006, pa predstava narejena 2004, so mi da že 2003 nekega poskusnega pilota snemala pa nosila na Pop TV. Kaj sva nekaj skeče delala, ko danes pogledam te skeče za nazaj, je bilo tako, Jezus. A to so vne risanke slučajno? Ne, kje, ti si bilo 2007, 2008. Ti si bili skeče, ki jih spoh noben ni videl, kaj imam doma na VHS kaseti pizda. To je tist, ker večina komikov danes spoh ne bi znali uporabljati, kaj mu do v roke, breko, kam ne to zdaj porinem. Stari hitijo digitalizirja, veš, dokler imaš še kjer sploh video rekorder. Ja, da lahko, pizda, to vrst to rekel? Ja, bravo, ne? Fak, jaz da spoh nisem to pomislil. Ja, to bi bilo res fajn. Pa boš v tehničnem muzeju, tam v krog skakal. In tudi pri teh skečih je bil tudi Bučan je bil zraven, stari. Zdaj se spomnim, da bi tudi Bučan je bil zraven. Ja, Bučan je bil tudi pri parih skečih zraven. To se bilo vse, on je isto Krančan, isto smo bili stari, smo hengali. In dejansko sem jaz začel tako, da smo začeli te skeče delati, potem smo naredili eno predstavo, pa sem malo stand-up probo, pa sem še eno predstavo, pa še eno predstavo, pa še... Mene je zmer bolj igra zanimala. Tako jaz uživam v tem. Vse, če ko pogledaš, jaz sem prvi in edini stand-up komik zaenkrat, ko sem dobil stalno vlogo v seriji, ko sem igral v eni žlahtni štoriji. Noben stand-up komik ni dobil nobene vloge, kaj šele, da bo odigral 300 delov. Kaj mene tudi to zanima, veš, mene to drajva. Veš, meni ni na prvom mestu, ne, pa zdaj stand-up komik, pa jaz gam na odar. Za mene to, veš, jaz bi bil igralec, mislim, bi bil, jaz sem igralec, ampak v tej smeri bi se razvijal. Žlahtne štorije, sorry, nisem gledal tega, jebi ga, pač se za drugo populacijo delan, nam je zameriti. Ampak, kako vlogo ste mi igral? Si igral spet Janeza oziroma tega stereotipnega Slovenca? Ne, igral sem stereotipnega Bosanca. A, bravo. Ja, ja. Ej, le, tukaj en je vprašal na Facebookih, lahko greva na tole, da ga vprašajne na hiter. Babiču, kako je biti spet biti tok čefur v letu 2020 ob vsem tem janšizmu? Stari, jaz tudi, ne vem, iz tebe nijam za čefurja, mislim čefur pač. To, da imaš bosansko poreklo, ne, s tem nijam še robe, ne. Ampak... Kaj sem, stari, jaz ti moram priznati, da jaz nimam nobenega problema, niti s temu, da so mi starši prihajajo iz Bosne, nisem imel nobenega, nikoli nobenega zapleta, nobenega, da bi imel z nekimi nacionalnimi forami, nikoli, ampak tudi verjetno zaradi tega, zato, ker jaz tudi tako energijo verjetno dajem, pa tudi tako temu primerno se obnašam, veš, moji starši so prišli iz Bosne v Slovenijo, jaz v Sloveniji živim, jaz sem v Sloveniji rojen, hodil sem v šolo, pizdaj, jaz sem, ki se tako zajebavamo, prav ti z Bosanci, ne, jaz sem slovenski Bosanc, jaz sem slovenski Bosanc, jaz sem, in moji otroci so, ona govori slovensko, ona sploh ne zna bosansko govoriti. Težko, pač nekaj, ki tudi začne govoriti, mi se doma ne pogovarjamo bosanski, jaz se s sestro pogovarjam slovenski. Glej, jaz sem Slovenc, za konc, jaz sem Slovenc, pač z bosanskimi koreninami, bosanski Slovenc, tako kako rečem, ja, pač imaš bosanske Srbe, bosanske muslimane, imaš pa tudi bosanske Slovence, ne vem, mislim, slovenske bosanke. Vse kombinacije. Ja. Vse... Tako da nisem imel nikoli, pa tudi, glej, jaz tudi ne dobivam nikoli nobenih sporočil, da bi mi kdo kdaj pisal Bosanc, pevce, tudi nisem nikoli zagovarjal te Bosne, a pa tudi tega balkanska, tako da bi se nekaj politično opredeljeval, ne, daleč tega, čisto sem spošljiv. Tako da, Radko, ti si tole super zdaj povedal, ne? Ja. In Radko, zdaj boš slišal. Ja. Ne, to sem mislil, veš, ker tle imaš pa recimo, ok, Baltič, Admir je še vprašal, kako komentiraš dejstvo, da je veliko slovenskih stand-up komikov iz Kranja in okolice, ta gorenjski bazen? A ni to zanimivo, ja? Ti zares, jaz, Pižama, Tim, Bučan, Miki, evo, zdaj so teli neki mladi, sem slišal, da so iz Kranja. Sašo Stare pa to. Sašo Stare, Bohinc, oh, fuck, ja. Čeprav oni so tam iz Vasi, okolice Kranja. Ja, se ne vem, iz kje je Saša Stare, dejansko. Lode iz Krajna, Lode je tam zbiti. Ne, ker to so oni tako, ja, ne vem, če je glih iz centra, da nam zdaj ujeza name, ne vem točno, kje je iz Kranja, ampak je, šteje se pod kranjsko občino, to je definitivno. Pizzo, zanimivo je, ne, da je tok. Jaz prihajam iz Zasavja, tam nimamo enega, kakor bi bil, ok, Pižama, ki je gor na Trojane, se preselil zato ljubezni, ampak Pižama je vaš gorenc, ne? Ja, dobro, on se je preselil, ker tam so pocen stanovanja. Ne, pa žena imela tam. A ja, žena, no se gorenjska pora, da je pršel pocen skozi. Kako gorenca pripričal, da gre v Zasavje živeti v Trojane? Samo kaži, da je džabe. Eto ga gore, odmah dolazi džabe. The best. Tako da... Ta primorski bazen imamo tudi, ne? Tega ne smemo pozabiti, veš, Perico in vsem Vipolne. Zdaj si rekel Perica, ja, dober, Perica, pa Mladen je iz Primorske, pa zdaj je... Eš kaj, jaz se ful težko poistovetam s telimi mlajšimi komiki, mislim mlajšimi, ne govorim mlajšimi, ampak s telim, ki so zdaj začeli. Ja, pač jaz štejem dol za Primorsko, Perico, pa Mladena. Kaj nam pa ostane? Ostane nam štajerski konc, ki so Mariborčani gor. Ampak dejansko je pisal, kranjski bazen je najjači. Najjači, stari. In tudi improvizacija ste močni gor. Pa imaš pa še te Ljubljančane. Sam vidi, vse to je to, stari. Nekaj, ki se nekaj začne razvijati, en drugega potegnejo noter, a veš, ne vem, Okora nekaj snema, Miki par njemu dela film, jaz se skonektam z Mikijom, Bučan je od Okorna Friends, dela film, ješ tam Pižama, ima nekaj svoje in pa kar tako, več kaj folka na istem mestu, ki delajo iste stvari, več folka jih začne ne posnemati, ampak tako je, zato se da, fajn je, ja, daj gremo. Ja, veš, vse tako je, ne vem, če si v enem okolju, ki so vsi drogirajo, je velika verjetnost, da so ti tudi sam začel drogirati. Ješ pač, zdaj, če si ti na Primorskem doma, niš velika verjetnost, da ne boš nikoli treniral hokej, a ne na ledu, čez pa na Jesenicah, ali pa na Bledu je pa velika verjetnost, ne velika, ampak boš znal drsati. Jaz to ne moram verjeti, na Jesenicah vsi čefurji drsajo, to je nekaj najverjetnega, to je fenomen. Tam daš palco, oni znajo drsati, stari. A veš, ker razliko naprimer od drugih čefurjev, od drugih delih Slovenije, ki mislim, da bi se kar moral potruditi. Da bi ga sploh prepričal, da je led dober, da lao nič, probej. Ne, od kje pol črpaš recimo tist, a veš, tam, kva so že tele, to me tudi ne sprašval. Mind Your Language, poznaš to oddajo? Ne. Izvorne Kursadžije, pač, britanska. Isto stereotipe, imaš Indice nad Pakistan. Ne, doskrat gledam, zdaj ti kratki posnetki so na Facebooku. Ne, so tudi tako iz 70-ih starih. Ja, iz 70-ih, to je res staro, ja. A veš, ampak imaš te stereotipe, a si v žlahtni štori igral stereotipnega, pač to, kao, jaz sem Bosanc, a odkaj si črpil te stereotipe, a veš? Z lajfa, stari. Imaš te frende, ko pač upazuje situacijo, pobereš in greš. Fuu, stari, kvas. Še sem res tako odprt, kar se tega druženja pa to tiče. To je... Mislim, glej, milijon enih situacij je bilo. Odrašel sem v takem okolju. Tukaj nekaj različnega folka poznam. Res poznam... Jaz ti to sploh ne vem, kako naj ti to zaopišem. Imam... ultrabosance, sem bil v družbi ultrabosancov, nacionalistov, potem pa na drugi strani sem bil tudi v družbi z ljudmi, ki so ful verni, razumeš, pa sem bil v družbi, ki so ful šoleni, pa greš pa dol v Bosno, pa sem spet v eni X družbi, pa imam neke sorodnike na Hrvaški, različno družbo imam, no. Več, ko imaš različnega folka okrog sebe, definitivno ti to pomaga. Ja, lažje, ne? Veliko lažje. A veš, pa se v Sloveniji tako, da itak, okej, pustimo ti desničarki jamrajo, koliko je preveč različnih rastlja, ampak stari, bolj smo si isti. Ja, na koncu res. Bolj smo si podobni kot različni, to folk, no se pustimo zdaj politiko, gremo stran, bežimo. Tele tvoje predstave sva rekla, da vam malo povedala več, ne? Kriza srednjih let, stari, plakati po celi fucking Sloveniji, ne? Temu se rečem marketing. E, bravo. Imaš kako ekipco ali to sam se rihtaš? Ne, jaz delam za Špas Teater. Špas Teater, jaz sem zdelal že Špas Teaterom, sem delal Moško copato. In ko je bilo Moško copato konc, sva se z direktorcev usedla. Sem rekel, da imam idejo za nadaljevanje Moške copate. Povedal sem, mislim, o čem bi govoril, vse in so sklenila deal in ona mene zastopa, prodaja, organizira predstave, tako da jaz sem od Špas Teatra. Super, to je dober. Špas Teater je pa itak, se to pa vsi vemo, da je... Ne, to so cari, ne? So, mislim, daleč na prvem mestu, kar se tega tiče. Če mi je konkurent, im je najbližji City Teater, pa... Jep. In recimo, to poslušajo tudi komiki, ker so že na dobri potih, že več let delajo, ko imajo ideje že za neke predstave, ne? To greš, potrkaš na vrate, pozvoniš na zvon z ding-donki in kar se zmeniš. Kak je ta pot? Ja, ta pot je zelo težka. Da prideš ti do neke točke, da ti lahko prodajaš predstavo po celi Sloveniji, to je... Pa to ne moš primerjati zdaj s telimi stand-up nastopi, ki jih vi delate, pa tam mladinski center organizira, pa pride folk, pa tam organizirajo, pa to. Stari, enkrat, ko ti moš napolniti dvorano 200 plus ljudi, po 15 evrov je to čist nekaj drugega, kakor pa nastopati v nekih lokalih, pa mladinskih centrih, ki je vse džabe več ali manj. To je nekaj rabaš. In tist, kar je nekaj, definitivno rabaš neko medijsko platformo, močno, ali televizija, radio, nekaj rabaš, stari, brez tega, no way. Kakorkoli si dober, ješ, to ni Amerika. To ni Amerika, da ti zdaj, jaz pa sem dober stand-up komik, zdaj pa jaz to. Ni res. Ne moš prijeti. Lahko ti narediš dober rezultat, ampak pizda, da boš pa zdaj naredil, fenomenalen rezultat brez televizije, pa tega enega medija. Pizda, morate ljudje spoznati. Ljudje morajo spoznati, ker to se taka poplava informacij, poplava vsega, da sam, da imaš dobro predstavo, je pač premalo je. Razen, daj, demantiraj me, povej, kakšen ga... Ajš, kaj je fora, glej, če jaz nekaj povem, pa če, ajš, jaz imam ful... To imamo mi da z Valičem doskrat, pizda, skozi, ker se mi da dobija, ker začnemo mi da debatirati, mi da se v polovico, pizda, debate vsak na svomu koncu in potem demantirava in se strinjava in... Tako da povej, glej, če kjer mu uspel narediti 100... Kuzmanu je uspel 100 ponovitev narediti, ja, on je naredil, pa še on je bil no name, tudi on je bil na TV-ju, na televiziji, veš, v to vsak pozav pravi, ja, pa je bil tam na RTV-ju, pa je imel neko to, neko matematično, ja, ampak, se pravi, je nagovarjal neko določeno publiko, ki jim je bil on cool in ki je ta publika zvedla, da on dela, je prišla, se pravi, mu je pomagal. Itak, predstava je bila super, jaz sem jo tudi sam pogledal, smešna, duhovita in glas se širi in zato je prišel do te točke, kakor je. Ampak spet vidiš, bemo mater, je ta nekak televizija. Na eni strani, če pogledaš, recimo imaš Audiča, ki je tako kot ti, lahko preskoči vse open mike, ker pač unku pride razproda dvorano, ne. Pa imaš pa na drugi strani našega prijatelja Perico, odličen fucking komik. Top 3 v Sloveniji, stari, no bom rekel najboljši, ker pa mu je zmer naruden, ne. Ampak, stari, televizija se pa vtepa, ko hudič križa, ne. A on je njega, on njo? Ne vem. Ne, pa kul dečko je, veš, dobro je z njim delati, ve, ko hoče delati, pa ne vem, zakaj... Jaz ne vem, stari, a njega sploh zanima televizija. Ja, mislim, da ga ne. Za igranje, nisem nikoli dobil občutka, zdaj za vodenje, vem, da sta takrat bila z Valičem 2010, da sta bila na audiciji za talente. Jaz nisem nikoli od njega dobil feeling, da bi si on to želil. Je pa definitivno to... Je pa res, da če bi bil medijsko bolj izpostavljen, da bi imel več nastopov. Ne moram reči, da bi bil bolj uspešen, tako on je uspešen, komiki in on dober dela in fajn dela in ima milijon nekih idej. Pa tudi predstave ima že, ne? A ješ rojen v Jugi, zdaj Slovenci in pol, to je top, ne? Ne, to je še posebej rojen v Jugi. To je tisto, zdaj Slovenci in pol nisem gledal, tako da ne morem komentirati, ampak rojen v Jugi, on je, ampak to je zdaj to, a ješ, zdaj bi lahko rekel, ja pa pogledaj, pa se on ni na televiziji, pa on je naredil, ja. Izjeme zmer obstajajo, ampak mi zdaj govorimo, če imaš ti tukaj zdaj 10 mulcev, ki hočejo spet v stand-upu, ja pizda, eden bo ratov, ampak tudi Perica se jebe s tem že od 2-3. Ja, točno tako. To je 17 fucking let. Pa ne smemo pozabiti, da je tudi pri vseh rostih bil zraven. A veš, pa bil je, ja, pa bil je pri rostih, pa to ima to neko stand-up publiko, kaj je, ampak je to še vsem 17 let. Zdaj pa, če hoče kdo od teh mladih komikov preskočiti, pizda, bo rabo neko televizijo, pa ne samo kar eno televizijo. Tako, zdaj pa je sam na televizijo nekam prišel, da moraš imeti neko vlogo na televiziji, a pa na radiju, tako zabavno, humoristično, ne moraš zdaj tam, ne vem, pizda glumiti enega psihopata v neki seriji na Pop TV-ju, pa pričakuje, da boš prodajal karte za predstavo, ne ide to tako. Ful je enih stvari se mora povezati, no, med sabo pa poklopati. Ja, ja, in to delaš ti go with the flow ali imaš kakve hude načrte od zadnji? Ti zanimam, sam imam želje, nimam načrtov, želje imam. Bravo, se to je dosti. Ogroman cajta porabim za te neke vizualizacije, pa ne, da bi to jaz gledal na YouTube, ajš, moraš si vizualizirati in potem se da bo stvari uresničili. Jaz pač tak sem, že po naravi. Skozi overthinker sem, preveč razmišljam, skozi nekaj želim, že tako od majhnega, že ko smo odrašali, moji starši so ločeni od majhnega, odrašal sem v enosobnem stanovanju, in mati je že takrat govorila, ko sem bil mehen, ti si skozi fucking nekaj sanjal, prav, jaz sem tam imela v enem trenutku do tukaj gor pizda, ti si bil skozi v enemu svojemu nekmu filmu, skozi nekaj sanjal, nekaj si razmišljal, nekaj si si želil in bolj, ko so se ti ljudje smejali, bolj si bil tako, bolj si bil napaljen pizda, sploh te ne morejo, že kot od mehenega te nisem mogla sploh preusmeriš, če si si nekaj pač zamislil, to si ustrajal, da boš tako in to tako bo, ampak vse na tak lep način nisem okoli silo delal. Tako da ja, veliko razmišljam, no, razmišljam. Pa obe stari si dal spet odličen na svet. Trmast je treba biti zdrava trma, ne? In ko se nekaj odločiš pičiti, piči in delati, in delati v to smer. Pizda, ja. Predvsem si pa res močno želeti in delati. Ja, oboje, nisem dosti, da si želiš. Veš, to ti je to, kako pravi, ja, veš, secret, privlači stvari, ma džabe, če si ti gladan in če tukaj zdaj leživa pa oba lačna, mrtva, na v noč prišlo do nave. Prav, morava si želeti, ampak mora tudi nekaj delati, da bo nekaj ujela, pa da bo nekaj pojedla. A veš, ko se pojav prilika, jo treba zagrabiti, ampak moraš biti tudi pripravljen na no, ne? A veš, no pršel zdaj je do tebe pa rekel, o, stari, zdaj pa pet skakati iz planica dol. Valjda, da ti no rekel, stari. Ful je, to je tako zajeban, to je res je težko. Pa tudi stvari se ti morajo poklopati, to meni morajo se ti poklopiti stvari. Mi imamo zdaj, naša generacija komikov ima ful srečo, ker ste vi že ta ledino zoral, folk približno šteka in kaj komedija in stand-up in pač niso vne jaka šraufen cigar fora več dosti dobre, ne? In dejansko vidimo, kako se da kakve stvari narediti. A si ti tudi, ne vem, jemo kakega Kobala sva prej pozabila iz Obale, ne? Pač Trst, ampak dober. Itak pa Ljubljančan. A si ti jemo kakega Kobala ali kaj tazga, da si ga lahko za kak na svet vprašal, ker tlo v Sloveniji ful luksus stari, kjer ga koli vprašaš, vsak ti pove vsak kar češ. Stari, mi tega luksusa nismo imeli. Ni bilo, a? Takrat je bil Zrnec, sprav mi smo začeli, on je bil takrat, tiste je imel, kaj je imel že tiste Viktorje. Zdaj si lahko do Zrneca prišel, pa da bi se nekaj pogovarjal, pa ti danes do Zrneca ne moš prijeti, pa se z njemu nekaj pogovarjati, da bi už nekaj spraševal. Tako da kje pa, noben ga nismo mogli nič vprašati, vse smo sami. Pa tako, ali ste, ne vem, ali ste kaj tujino gledal, kako se druge razvija? Pazi, pa to je pa še ta druga fora. YouTube je prišel 2007 ven, a 2008 nekaj tazga. Stari, mi smo imeli... MySpace tudi je bil 2004. Ja, a ješ, mi smo takrat, jaz ne vem, kje sem jaz pa v dobu Eddie Murphyja, ko sem gledal, stari. Moj dejansko prvi kontakt s stand-upom je bil, ko sem gledal Seinfelda. Pa spok nisem vedel po televiziji, ko sem gledal serijo, pa to bilo še na RTV-ju, stari. RTV je imel fucking serijo, Seinfeld, vse res. To je bilo, ne vem, 97, 98, 99, in on je imel tisti na začetku, je govoril, je bilo meni tako, fuck, pizda je to. A veš, to je bil to, stari, ti nisi imel dejansko, tudi če bi hotel kopirati, od koga boš kopiral? Ciglih to, ja. Če smo imeli sam Edija Murphyja, pa še to ne vem, kako smo ga spok dobili, so bili to, kako smo to loadali, iz katerega programa je bilo to zloadan, ka si lahko... To so bili Kazaj, pa Emilije so bili takrat. Ja, Emilije, ja. Pablo Francisco je vam pršel, Tortilja boj. Ja, ja, Tortilja, ampak pizda, ajš to ni bilo tako, kje, danes imaš ti tega materijala, ko krčeš, fuck. Ja, obrneš telefon, vidiš, ko v Južni Afrik pizda nastopajo. Ma stari, pa Netflix, pa koliko je to stand-up komiko, koliko je to enega, to je... Zdaj, je to dobro, je to slabo, to je pa zdaj druga stvar. Ja, ja. Tukaj pred koronoglih smo imeli z različnimi komiki, so malo čutili že, da bo scena začela razpadati, ker je pač preveč vsega. Ja. In... ja, to je bilo res, ja, preveč je bilo vsega. Pa to je to, stari, danes, joj, kjer se to... Zdaj ga pomislim, da bi... Pa danes lahko vsaka ima 5 minut sajta, pizda obe s 5 plakatov, pa začne svojo predstavo. Kje, pa to sploh ni, v naših časih je bilo to čisto, si moral delati, da si prišel do tega, da si lahko imel svojo solo predstavo. Si računaj, da se moja prva solo predstava bila 2014, jaz sem pa prvi nastop naredil 2004. Super. Veš, tegaš, 10 fucking let je minilo, da sem jaz naredil solo. Vse prej, ko smo delali, skozi se priključil Henmu, pa ste bila 2-3 v ekipi. In smo bili mi, pizda, ja, po 10 letih dela. In... To ni, to vse, kar mislijo, da bo to nekaj na hitrca. Vse čas pokaže svoje, vse to je dejstvo. Ja. Ni tukaj veliko filozofirati. Ne, jaz tukaj vidim enako, ker pač tako že po 5 letih razmišljajo o predstavah in dejansko so dosti dobri tudi, ne? Ampak te 10 let je treba oddelati, stari. Pa tudi to je, vse ti lahko narediš predstavo, ampak vse dosti folka je naredil predstavo tudi od komikov. Pa vse, ne vem, vse, gled, zdaj spet odvisen, kakšne cilje imaš ti v life. Ja, ja. Če tebi cilj sam naredi predstavo... Ma naredi jo sam, da bo pa dobra, ne? Ja, da boš pa ti nekaj dobil od tega, pa da boš ti lahko naredil neko turnejo, pa da v to obiskam, pa to. To je pa spet druga stvar, ampak vse res, na koncu, ko pogledaš, kaj te drajva. Glej, na koncu je najbolj važno, da si ti zadovoljen. Da si ti srečen in če te srečuje to, da narediš predstavo in tudi, če jo samo odigraš 10-krat, glej, če je to, da boš ti na koncu srečen, hvala Bogu. Sam stari, če predstavlja, bo si zadeve recimo enega komika, 10 ponovitev predstave. Top shit, stari, po moje. Ali zakaj? Ker naslednja predstava jo bo naredil 3-krat lažje, ker se bo ful stvari vmes naučil. In naučil se bo tudi na vseh napakah, ki jih je naredil, zato ker imamo samo 10 ponovitev. Stari, in bo pičil, in bo šel. Space Shuttle, gremo na vesolje, stari. Tako da, pizda, ja. Tako da, če imaš cilj narediti predstavo, jo naredi, ne? Ja, če imaš cilj narediti predstavo, naprimer, jaz če bi jo naredil predstavo, pa da bi jo 30 ponovitev, pizda, katastrofa. A res, ali kaj? Ja, pizda, če sem bil Moško copato 300... Ja, ne, govorimo za danes, za danes, ja. Že pred 200 letom si bil 70-80 ponovitev, zdaj pa tako je. Ja, pa je bilo to, pizda, tako je. Ampak zdaj, ješ, dvigne se ti ta neka pričakovanja, želja, norme. Kar je prav, pizda, se moraš strmeti k temu, da rasteš, da se razvijaš. Zakaj bi bil zadovoljen z majhanom? Ja, to vsaka ženska reče. Ampak, če gledaš Slovenija, ta mehnost, jebi ga, 2 milijona nas govori ta jezik, ne? In ko ti greš ti ta tretjič v Koper, ne moreš ta tretjič razprodati najbrž, ne? Ja, jaz lahko. Ja, dobro, sem ti s Ranko Babić, stari, ne? Pa ne, da sem jaz Ranko Babić, jaz sem človek, ki je naredil dobro predstavo prvo, to Moško copato, in potem na podlagi tega sem naredil Krizo srednjih let in sem zanj štel, sem jo v Koperu že 5 ponovitev. Ma... Legenda. Če sem naredil, se preden se je korona ustavila, sem jih naredil 115 komadov. Se zabavaš? Ja, krize. Fak! Ja, sem res delal kaj bleso, stari. Oktober, november, december, januar, februar, to sem imel po 20 predstav na mesec. Za tiste, ki ne veste, to je najbrž kar naporno. A bi malo povedal, recimo, kako sploh izgleda to predstava? Ti si doma, se usedeš v avto, piči, ajde. To je naporno, kaj svine. To vsakmu, ki je prišel do tega, to je naporno. Ali pa vas je prvo negativne, a pozitivne stvari? Stari, začni vas pozitivni. S pozitivni. To je nekaj najlepšega, kar se lahko zgodi. Ko priješ na oder in oddelaš tako, kaj je treba in se zraven zabavaš in so ljudje nasmejani. Glej, to je tak nek poseben občutek. To je ta nek adrenalin, ta nek drive. To je res, kaj da bo vsak večer šel seksat. Pa danes je to res težko, še posebej čez več kot 10 let pa veze, da bi vsak večer seksal. Ampak dejansko, ja, to je res lep občutek je, no, lep občutek je. Vidiš, da se ljudje smejo, da se zabavajo, ti se zraven zabavaš, lep job je, lep job je. Po drugi strani... Zdaj pa k realnosti. To je pa enega adrenalina šopanja, do nekih trenutkov tesnobe, zdaj tako govorim o 15+ karieri, do depresij, to je neverjetno. To imaš take ups and downse, psihična počutja. Pizda, če si vsaj kakor tako dober komik, ti ne gine tudi ta depresivna obdobja, moraš dati čez in se naučiti s tem živeti. To je zajeben. To se neki, take čudne stvari se začnejo dogajati v telesu, ki jih sploh ne moš nadzorovati, ker se vse podzavestno dogaja. Tako da se moš pripraviti tudi na te črne trenutke, pa temne čase. To je... Sej tako, da ne moš biti normalen. Če malo čisto logičen pogledaš. Če ti nekaj začneš, pa pusti zdaj mene, ker sem jaz zdaj že toliko, sem že ulaufan. Ampak zdaj, če si na začetku in začneš nekaj delati in predstave in se pravi vsak nastop, ki ga imaš, ti si pod pritiskom, adrenalin šopa. Če ti to non-stop svoje telo iz dneva v dan postavljaš v to pozicijo, da je skozi pod stresom, da je skozi ta adrenalin, da je skozi to nihanje, stari, to dolgoročno se ti mora nekje pokazati. Pa imaš pa trenutke, ko dobro delaš, je dober, pa pridejo trenutki, ko pa nič ne delaš, ko ti pade dol, ko ne moš ti biti skozi 15 let, skozi napolno. Pa ti pride kakšne stvari iz preteklosti, to je kar zajeben, to je kar zajeben. Pa ko si enkrat na tvojem nivoji, ne? Mi na začetki, super nastop je bil 30, se smejali, ne. Stari, tebi, če se nasmeji 300 ljudi, koliko se ti prejšnji večer si v kurci. Ampak fora teti, da se ti še kar smeji 270 ljudi, ampak to je bed. To si po takom pritiskom in to moš pač vedeti. Zdaj, da mi zdaj je rekel, ja, pizda, kva jamraš. To ni jamranje. To, da razčistimo, to ni jamranje, to je sam del. To je vpis. To je del tega, kar boš moral sprejeti. To je fucking del tega. To je pač del. Moral boš sprejeti, da boš dostikrat neke psihotične napade imel, pa kot sem rekel, pa te depresije, pa to vsi sam vidiš komike, kakšni so. Pride nek trenutek, za kar rečeš, kva mu je, pa ja, pa malo je depresiven, pa malo je to, pa ono, to je, to so pritiski. Kaj pa dol spet Perica, tlo omenjam, stari, ta njegov film Leto, ne. Mladi komiki, če se niste pogledali, pogledajte si ostali tudi, ko pač ne poznate komiku, natr ful lepo prikaže te, a veš, ki je uno, gremo na oder, da, in pa dneve, kakor je down, ne. Aha, vidiš, nisem gledal, pizda. Bravo, to je super, stari, za pogledati, mislim, sploh sta frenda, ne. In je zanimiv, stari, kakor je down, ne, in pač to je del tega. To je del tega in to se pač, tako da, to se moš pač fucking sparjazen, stari. To so, ki pravijo, ja, Messi, Ronaldo, lahko njem. Stari moj, kad ti enkrat treniraš 7 ur na dan, posvetiš na dan, se pravi, imaš zjutraj trening, popoldne trening, moš tako jest, cel način lajfa prilagodiš temu. Ne moš sam gledati tisto 1 uro, ki je on car, pa ki prije, pa ki se vsi hočejo slikati z njemu. A veš, moš sprejeti, če hočeš to, moš sprejeti tudi bolečine, trpljenja, odrekanja. Dobro mi je enkrat rekel, prav, ko boš na nekoga ljubosumen, ko on nekaj ima, zmer glej na to tako. O, jaz bi hotel imeti njegovo slavo. Ti bom dal slavo, ampak boš vzel zraven še cel paket. Ja, kjer paket? Ja to, da boš zjutraj vstal ob 7, da zvečer ne boš hodil pit, da ne boš hodil kaditi trave, da boš hodil spati ob 11, zjutraj imaš trening 2 uri, potem imaš rehabilitacijo, držal se boš prehrane, ne boš jedel burekov, ne boš jedel tega, ne boš jedel tega, boš moral trenirati, boš šel od familije za 7 dni, boš pod psihičnim pritiskom, boš prišel na igrišče, ti bo jebal mater. Vse to potem vzam, ne samo to njegovo, ko sem vam pripela s Ferrarijem. Boš zgubil vse prijatelje. A veš, in to je tudi pri stand-up komediji, če se ti zdaj odloča, da greš ti. Pač moraš to sprejeti, to je pač fucking del tega, nimaš kaj jamrati. Jaz to zdaj sam pač povem, kaj čaka mlade komike. To pač sam spremeš, stari, ugrizneš v to in spremeš in greš. Vse na koncu, ko potegneš črto, itak, glede na to, da to delam že 17 let, se pravi so pozitivne stvari prevladale te negativne. In itak zmagajo, premagajo jih, ampak pač to je del tega. Tukaj tudi se vidi, da si pač, kak človek si nekako si naravnan. En video vse črno, stari, pa so na vrhi sveta lahko. Ja. Pa to je skozi neko nezadovoljstvo. To se moraš tudi potem naučiti, stari. Kaj priješ do neke točke, kaj si že ful enih stvari naredil, ko to hitro rataš nezadovoljen, karkoli. Ti moraš prav dejansko vedno znova in znova, naprimer tudi jaz se moram recitirati, pa reči, zdaj se pa umir, ne biti pohlepan, nehaj pisati, tako razmišljati, da se umir, glej, fajn je, vse je v redu, pač imaš to neko zdaj krizo, ustvarjalno, bla, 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 vse bolj, ali, ja, veš, da nisi, sebe ne preforsiraš. Ješ, tudi to je pomembno, mož, to je, je fajn job, ampak pač moš to sprejeti, to je to. To ti je kar zakon, a veš. Imaš ful dobre stvari, imaš pa tudi ogromno enih negativnih. Ne boš ti zdaj samo odrezati negativne, pa sam reči, zdaj pa hočem sam to. Ne, pizda. Če hočeš imeti to pa to pa to, boš boril tudi to pa to pa to sprejeti zdraviti. Cel komplet, cel komplet. Ja, skozi. Te tvoje predstave še nisva čisto zaključila. Ti, ko šopaš te ponovitve, a se kdaj naveličaš samega sebe in svojega materiala? Pisa, naveličaš, zmatran rataš. Tako, če imaš, ne vem, pa dobro, niti ne, zdaj, pri Krizi srednjih let nisem bil še, ampak tam pri Moški copati, ki imaš pa tam že 380 ponovitev sem naredil in ki imaš že tako 250 ponovitev in imaš, ne vem, 10 predstav, en dan zapore, se pravi zapore, da imaš 10 dni zapored predstave, pizda, rataš malo zmatran. In to je to, rataš zmatran, tako fak, in na trenutke kar dojameš, da si kar na avtopilotu, imaš že feeling, da kar glava, jezik, usta, da se kar odpirajo. In potem vsake toliko cajta, fakt, dej, še posebej takrat, kaj si ful zmatran, moraš biti še ekstra bolj skoncentriran. Ker, na primer, moje pravilo je, da večina folka, 90% ljudi, ki prije na predstavo, te gleda prvič. In tvoja dolžnost je, da narediš to maksimalno dobro. Ker ne sme ta reči, ki je gledal 10 ponovitev, reči, da je gledal boljšo predstavo, kakor pa en, ki je gledal 350 ponovitev. In jaz se tega držim, da imam to neko odgovornost za gledalcev. To je tako pomemben. Jaz nikoli ne prijem gor na odr reči, bolj meni kurac. Kaj, jaz sem zdaj in pa jaz to zdaj naredil. Ne, stari. In tudi, če se folk ne smeje tako, kakor bi se moral, če ni ta prav vibe, nikoli ne rečem, to danes neki publika ni. Fuck off, kakšna publika? Jaz sem zajebal nekaj. Jaz sem skozi skril, skozi začnem hodati sebe. Jaz sem tudi malo preveč, sem jaz kritičen. Samo kritičen se je to doskrat meni folk. Če pa da je malo bolj v izi, ko se pogovarjam s parimi telimi mojimi znanci, ki so v bistvu ful enih stvari naredili, koliko to delajo ene stvari preko kurca, pa me tako hočejo, dej pa balite kurat, pa tudi, jaz ne morem s tem. Ne, valjda, stari. Jaz ne morem, jaz to tako zagrabam, jaz hočem 350 ponovitev pizda v šel gledati in boš rekel, fuck, ej. Jaz to doživam na odru. Ko slišem smeh, prav, zakaj si ti začne smeti? Jaz se že tako hitro nalezam, se pravi, če sem začel smeti, jaz se avtomatsko začnem smeti, kot buta spide. In ko slišim kakšnega, da se malo čudno smejo v publiki, meni je to tako, fuck, ej, kaj so dobro smeji, kar začnem se jaz pa tudi smeti. Ko sem začnem smeti, tudi me rata smešen in potem cela predstava rata še bolj taka domača, zajebanska, tako da, glej, vsakič grem na odr, kada grem prvič. Bravo, bravo. Ta odgovornost, kakor si jo izpostavil, folk si je vzel cajt, se zrihtil, plačil karto, šel ven in lahko da je to njegov edin dan v meseci, leti, karkoli, da bo šel ven. To ni izgovor, da bom jaz nek slab dan in zdaj bom jaz to, ne, on tega ne sme čutiti. To je moja naloga, on je točno tako, kar ste rekel, plačil je karto, naredil je to vse, kar je naredil, da je prišel do teatra. Ženo se skregel dvakrat, da predno sta parkirala. Ženo se predno sta parkirala, zakaj sta šla toliko pozem, da ona mora še stati, pa bla, bla, bla. In da jaz potem nekaj polovičarsko naredim, to je no-go. Pa tudi jaz prihajam iz take neke delovske družine, moja mat ni nikoli nič delala polovičarsko, ona je delala še preveč. Če je bila norma 100%, je ona zmeraj delala 105%, ker se je bala, ne vem, da ne izgubila šiht, pa kako bo zdaj preživljala. Moja mama je res taka trda delovka, res tista socialistična, komunistično vzgojen otrok, ki je direktor glaven in ona bo vse naredila. Da bo to tako, kakor je treba. Tako da bom jaz, kar se tega tiče, sem povzel to po nej, da mora biti to vse cek, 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 brez zajebancije. To je dobro. A si šel kdaj bolan na odr? A misliš v glavo? V glavo skozi, tako ampak tako. A je šuna, da glažo zgubiš skozi. Jaz ti povem, da sem jaz odpovedal samo eno predstavo v svojemu življenju. Samo eno. In to sem jo odpovedal 10. februarja letos. Ker je bil tist napad, tiste gripe in tistega vsega sranja, je moja tamala doma, jaz že takrat mislim, da je moja tamala takrat fasala korono. Pa je bo mater, da je. Res 5 dni je imela vročino, 39,5–40, še tako je rekla, ja, ti ful težko diham, in smo klicali doktorco in je rekla, ja, to je zdaj ta gripa, ful je te gripe zdaj povsod. Takrat vse se spomniš, kaj je pol folka manjkalo v šoli, ki jih je bilo pizda po 5 ur razredu. In ne vem, en 5–6 dan, ki je ona to imela, je mene zvil, stari, jaz to nam nikoli pozabil. Prav zbudil sem se, je bil ponedeljek, je bil torek. In tako, že zvečer sem čutil, za nekaj nisem dober, zmerno si vročino, pa jaz nikoli nimam vročine. Rekel, ženo, ovo neče bi dobro. Jaz se zjutraj zbudil, jaz nisem mogel, jaz sem klical v Špas Teater, tole našo Pati, ki ima ona vse to čez Patricija, ki koordinira vse in sem rekel, Patricija, jaz sem gotov, jaz imam 40 vročine, jaz ne moram govoriti, odpovej danes predstavo. A v Mariboru, Narodnem domu, 400 kart, razprodana predstava NTM prej. In kaj je najbolj ironično, da smo potem predstavo predstavili na marc. Bravo. Na marc, pazi, na marc smo jo predstavili, a vmes sem imel že en datum odprt za februar. To je bilo začetek februarja, jaz sem pa recimo, da sem imel odprto predstavo, ne vem, to je bilo začetek februarja, eno sem imel še za konc februarja odprto in smo zdaj tako naredili. Se pravi, konc februarja se je prodajala, tudi začetek februarja smo odpovedali, konc februarja se je prodajala. In smo to predstavili, ko smo odpovedali, na marc. Vmes pa prodajam še eno. In tisto nekako naredimo. In tole, ki bi moral marca, se pravi to, ki bi odpovedana, mi je pa od marca odpadla zaradi korone. Tako, en dan prej. Sem moral jeti spet polna dvorana v Maribor, ki ne, zdaj imam polno dvorano, ki me čaka, kdaj bom nastopil, pa bom to lahko naredil septembra, oktobra. Se veseliš, vidim, ne? Je pisal, bolj me skrbi, kako bo vse skupaj. Malo v redu bo. Ja, vi zdaj, ko ste vzun nastopali, ne vem, kako bo noter. Ješ ti neki fore, masko, pa to. Skrbi me samo to, kako bo ljudje odreagirali. Ješ, koliko bo zdaj folku do tega, da ga note v dvorano. Pa da sedi z masko. Kaj to je tako, bodva realna. Stari, da meni zdaj nekaj reči, ja, gremo z masko. Kakšno masko? Pa jebo, jaz sem tisto masko držal, na svoji faci sem se sprehajal. Ne vem, v kateri trgovini sem bil 10 minut na telefonu, naenkrat sem jih kar zavrtel, sem se moral usejati. Sem rekel, jebote, kaj se zdaj tudi dogaja, kaj sem zdaj padel skupi. In padel, ja, imam se res, 15 minut sem govoril, ogljikov dioksid sem nabijal, ni bilo kisika. Da ti po 10 minutah, da ti je glava bila, šta je ovo. Ja, rabo, da grem z masko gledati. To me edin sam skrbi, kva bo zdaj s tej maska. Vse za zunanje preditve ni panike. Ampak tole za nota, to pa ne vem, kako bo. Ne, pa publika, ne, predstave hod gleda tudi malo starejša publika, ne. To je tudi res. Da ne bojo oni predstrašeni, ker so, če publika v klinči, ne? Bodva realna, tako, ta korona je res. Spoznal sem svoje prijatelje čez korolo. Ja. Moram priznati, eni ljudje so me na Facebooku zelo presenetali, ker so bili tako, okej, a se pravi, s tim en glumil cel life, kako si ti tough gor dol in je res padel pod vpliv te korone. Eni so me res presenetali, da so tako v easy padali pod korono. Jaz pravim, gledaj, treba spoštovati ta virus in spoštovati to, če se je sposoben. Ampak pizo, da so pa eni tako take radikalna stališča zavzeli s to korono, pa brez kakšnih koli osebnih nekih izkušenj, da bi jaz zdaj ležal 10 dni. Pa jaz bi pisal, ljudi, merkite se, to je, sačuvaj bože, katastrofa, na pol sem mrtev, pa bi mi kdo rekel, kva nabijaš, pa bi ti rekel, pička ti materna, sedel sem tam 10 dni sem bil z aparatom na faci, jaz vem, kva govorim. Ampak to ljudje, ki niso imeli nobenega kontakta z nobenim, ki je bil v koroni, sam tisti, kar so videli in so pisali take nebuloze po Facebooku, da je bilo tako, fuck, slak še bolj spran, nehej, pizda. In potem se doma skozi moral kregati ženo, prav žena, joj, ti to malo premalo resno jemljaš, pa ne, se jaz jemljam resno, ampak nočem biti pa zdaj prestrašen, pizda, če mi je namenjen, mi je namenjen. Prav me skozi, pa itek se morajo starejši bat, ki so zaradi imunskega sistema, pa tek so bolani in pravna. Ja, glej, tukaj sem najdla eno, da je umrla 30 let stara, sem rekel, posluženo. Ena, ja. Kaj bo umrla 30 let stari, takrat se v mesu strašil. Stoka ogromen v Sloveniji, pa evo, nekdo zbrska, koliko ljudi do 30 let starih se zbudi zjutraj mrtvih? Kaj spoznam 2 primera. Ena punca je bila 16 let, pa en fant je bil 22. Pač srce jim je nehal biti, sam pač o tem se ne govori. Veš, se prav, tudi lahko mladega pokosi korona. Ampak ne more jih pa 40–50, mislim, oziroma, ko jih bo, če jih bo, takrat bom pa jaz rekel, jebote, tole pa zdaj pizdarije. Ampak da se vrneva k publik, stari. Fora tem, da ljudje so se pršli smejati in rabijo malo to sprostito, veš. In po moje boš ti na filu, le, vse to že dela Narodnem domu v Mariboru, pa pač neki četrtinski stoli, pa ne in ko. Ja, sem stari, tisti veliki dvorani, pa on tistih 50 ljudi. Ne, komedija rab pizda, malo fizičnega stika, tudi veš, da se ta oplaja, ta smeh. Pa točno tudi, on ima tudi malo drugače, on to stand-up komedijo dela, on je tudi, veš, on drugače dela, kot kar jaz, veš, ima on te monologe, on lahko govori tudi 10 minut. 10 minut lahko govori, da se mu noben nič ne sme, pač jaz to ne morem, veš, meni je to tako fakt, punch, gremo, akcija, jaz sem, jaz tudi komike, če ni punchov, jaz to ne morem gledati. Tako da, veš, tako da njemu, po mojem, niti ni bilo toliko težko pred 50 ljudi, ko on je tudi tako, pa te voditelje, pa tudi igravce, pa ne bi to, jaz to ne vem, kako bi jaz to sfolgal. 50 ljudi imeti v dvorani za 400 ljudi, pa razmetani po celi dvorani, to je, jaz rabim ta feedback, jaz rabim to energijo nazaj. Jaz to priznam, jaz ne bi šlo. Smo malo odvisni, ja? Od tega smeha in tega pozitivnega vajba, kakor se zgodi. Se zato pa delal stand-up komedijo, se če bi delal neka predavanja, pa neko dramo, pa bi daš pa bilo tako, fakt, tišina je bila. Ja, sej prav, da je tišina jebel, mater se delamo dramo, enega smo ubili na odru, en dela samo mor, hvanej, folk se smeje. Tako da takrat bi bilo to upravičeno. Zdaj pa, če delam stand-up komedijo, pa če delam, jaz pričakujem, da se bo pač folk smejo. A se te kdaj naredili, kakor ste snimali in tam nimaš... Ne, čak da mi vprašam do konca to ste. A veš, ko ste snimali in tam nimaš fucking publike za feedback, a se te kdaj naredili, da ste mogli prekiniti snemanje, ker se je tehnična ekipa začela, lučkari, zvok, kamera, da so se začeli tukaj režati, da okej, dajmo še enkrat. Oni so to, veš kaj so te lučkari pa tehniki, pa to, oni so zato tako posebni ljudje, tako videli so svega iz svašta. Ful jih težko fasciniraš pa animiraš, to govorijo o teh profesionalcih, pusto zdaj, če nekaj snemaš, te neke skeče, pa smo mi neki domači lokalni. Ampak ljudje, ki se s tem ukvarjajo 10 ur na dan, mislim, jaz sem bil v Štori, smo snemal, pa Gorske sanje sem snemal, pa tudi tako sem bil tudi pri parih teh nekih projektih. Pizda, to so kar že navajeni svega in vse jih lahko nasmeješ, zelo težko jih nasmeješ, zelo težko, lučkarje, kamermane, vse te zelo težko nasmeješ, toliko so tudi skoncentrirali na svoj del, da dejansko jaz imam včasih občutek, da sploh niti poslušal, kaj govoriš, bolj lovi kamero, sliko, da bo ostra, pa te fore, ti z mikrofoni lovi zvok. Tako da bi oni to ne. Se je pa zgodilo milijonkrat, da v Štori, ko smo snemali, da se mi igravci med sabo zapletemo, pa se začnemo smejati in valjda, ker se pa tudi mi zmotimo, pa ker se tako vse neha, se pa tudi oni ne smejo. Sam pa niso neki, da bi se pa ful smejali. Niso? Taki kot ljudje niso. Profesionalci so, pizda, vse so navajeni že vsega. Tukaj, da bi zdaj rekel enemu, ja, pizda, ti, kaj delaš zdaj v pogrebni službi, pa se ti jokaš, ma kva sem joko, pizda, že 20 let jih vozim. Ješ, videl sem svega, svačega. Na začetku te verjetno res to malo bolj prime. Dobro lokacijo imamo za to zgodbo. Ja, zato sem pa tukaj, kaj so v Pržalah. In dejansko res, po mojem, ti to prije čist neki, ješ, kaj folk poje na žalostinkah. Vse verjetno po določenem času krataš malo že imun na to vse skrat. Tako da. Ja, smo se pa med sabo, smo se pa znali zabavati, ja. E pa, dobro, se ni zdelo samo Štorje, da poveš še malo ljudem, ko si drugega snemal. Kva sem snemal? A kako sem začel? Začel sem, prvi bil BB Show, to so delali z Mikijem te skeče, to je bilo 2008. 2010 smo snemali Kursadžije, to je bilo na TV Pinku, smo snemali v Beogradu, 2013 sem snemal Da Show z Audičem, pa z Briclom, potem sem 2014 dobil sansko službo, ker sem snemal Štorijo, potem sem 2018 snemal Gorske sanje, pa zdaj 2010 snemam Črnega Petra. Zdaj, bil sem tudi pri različnih teh oddajah gost, ampak to ne štejem, pač govorim o teh projektih, v katerih sem bil. Tako da ja, vse nekaj sem snemal. To je kar, ne? Ja, vsako obdobje je imel nekaj. Definitivno pa to, ta ena žlahtna Štorija, to je bil pa tako dream come true. Stari biti v 300 epizodah humoristične, pa to je bila prva taka serija, plus so tukaj pa je Pop TV delal vso novino. Mi smo prvi štartali in je bila res tista taka prva taka dnevna format serija, da je tako bilo na huge, pa taka dolga, da je bila, kakor je bila. Vse so tudi, prej so delali serije, ampak ne v takem obsegu, kakor je bilo to. To je bilo res zakon. Že kaj pogrešaš, a? Kaj? Ja, ne vem, da bi spet za kako serijo delal, ne? Jezus, stari, to je top. To je najboljši job, ki ga lahko dobijo. Jaz ne vem, jaz to govorim zase. To je res, to je to. A pri Črnem Petri te kaj moti, da moraš delati te joke na prvo žogo? Ker tvoji nastopi dejansko to ljudje, kakor če ga še niste videli, itak ste ga, ki ima tako ponovito, ampak to je humor stari na visokem nivoju, ne? Ni to za glih vsazga. Nisem jaz za vsazga, pridite pogledati, ampak... Ja, glej, ja, ko spremeš... Veš, tam imaš uno, jaz sem pa Francl neki. Ja, itak, da bi hotel sem. A veš, tudi, ko greš noter v tak projekt, se zavedaš, v kva si šel. Pa če sem mislil, da bojo kakšne stvari mečkan drugačne, kakor je bilo, veš, na konc koncev je zdaj, jaz sem prvo sezono samo delal, teleprta drugi sem bil že na izhodnih vratih, veš, pa sem neki bil, neki nisem bil, dejansko sem bil na nekih 40% tako da grem počas ven. Iz tega, ja, mislim, motite. Kako je to zdaj? Pa si profič, ne? Ja, profič si, ti svoje oddelaš, še kakšne stvari bi jaz drugačen redel, ampak... Ja, se jih. In temu rečeš monokomedija, ker tam pa si sam svoj gospodar. To je zdaj to, ti nekaj spremeš delati, to sem jaz, da bom jaz zdaj to zdaj tam komandiral pa govoril, ostalim kva delal. Jaz vem, v kva sem jaz prišel. Jaz vem, pač, da bojo tu te vici in jaz sem to šel zavestno v to in zdaj ja me mot, nisem mot. To je zdaj tako, ja, dobro vprašanje. Z vrajterjem se tudi ne moreš najbrž usediti pa reči, da je treba tole malo bolj, ne? Ja, zato, ker pač to je tak format je. In mora biti tako, ja. Ja, to je tak format. Vse tudi pri kakšnih serijah me motijo stvari. Se pogledaj zdaj naprej, kad se dela v seriju. Skozi so dve familije, en je zaljubljen v eno, pa ta ne sme biti s temu, ta ne sme. Skozi je ta isti format. Ful je to neki inovativnosti, je ful malo. Ful malo je to. Jaz sem mislil, da ti narediš zdaj neko serijo, kakor je Modern Family v Sloveniji. Pa to je to. Zdaj, veš, ti moraš pa tudi gledati, kakšen je trg pri nas, kakšni ljudje gledajo televizijo, koliko je to težko pri nas delati na televiziji. To je tako težko, s kjermokoli producentom se pogovarjaš, to je ta razpon, zato morajo gledati otroci, morajo gledati detki, babice, vsi morajo to gledati. Kako je težko narediti na eno stvar, se to pa pogledaj, koliko stand-up komikov ima svoje oddaje. Pa vsi te, ki jih imaš, pa vsi te najini prijatelji, pa 1001 idejo imajo v predalu, ki so jo nosili gor na televizijo, milijon nekih intervjujev, idej, pa jaz bi to delal, ja, saj ti to lahko narediš, kdo to gleda. Premalo nas je. Problem je tukaj, da je pri odločevalcih, ne? To ni tako 200 ljudi, kakor požegna, ne? Ampak je par ljudi in starih sam preverjene zadeve, preverjene formate, kar je delalo tu in to je to. Boh ne dej, da priješ kako inovativno. Boh ne dej, da bi kaj nogal in to, kakor si rekel, stari. Jaz nam zdaj govoril poimensko. Pa jaz sem enega človeka na določeni televiziji, ki me pač kar ni me maral. In to je to, evo, to je en nasvet, ki vas enkrat ne mara na eni poziciji na televiziji, pa če je dosti visok. Zaključi si, pozabi na televizijo, ti se doš kadarkoli prišel. Ne boš prišel, tudi če boš razturil stvari, ne boš, ker v Sloveniji ni na prvem mestu, koliko dober delaš, ampak koga poznaš. Jebeš mu mater, tako fucking je. Čak, ti se mu na predstav ti je ogrevala Tina Goranah tudi, ne, če se sprav spomnim. Ja, na začetku mi je manjkalo materijala. Jaz sem sam 55 minut, sem rekel, pisal, ne moram več predstav ven, da 55 minut imam. In sem rekel, rabam eno, da mi malo gre. Konc koncev v tujini tako delajo, vse tako poznaš zadeve. En uro je stand-up od uro 5, pri nas, če bi bil uro 5, bi rekel, fuck you, za konec plačujem tukaj 15, 17, 20 evrov. Tam pa plačujejo 80, 120, 150 dolarjev za en urni. In imajo oni tudi te, ki jih ogrevajo. In sem rekel, pa če bi si isto nekaj to naredil, pač imam 55 minut imam, rabil bi eno, da dela 20 minut, sem se zaželil žensko in sem prišel do Tine, sem ji predstavil. Ja, ker je bila tudi tema taka, Moška copata je fajn, da baš malo ta. In je bila Tina in je bilo super, sva prvi 100 ponovitev oddelala, pa valjda. Pa polna imela svoje stvari naprej, pa ti si napihnil predstavo. Stari, jaz sem napihnil predstavo tok, jaz sem prišel do točke, da sem imela tudi predstavo dolgo, tudi po 2 uri. Pa tako, pizda Tina, zdaj pa, ajš, prišel sem do točke, hvala ti, jaz imam ful enih stvari za povedati in bi rad povedal naprej in videla sva ostala. Takrat sva se dejansko začela družiti in sva še danes ful dobre prijateljice. Dejansko lahko rečem, da mi je ona najboljša prijateljica. Tako iz ženskega... Ja, bazena. Bazena, ja. To je edina ženska, ki mi žena pusti, da se družim z njo. Prednik učamo na psiholoških kavčih, ali ko so že na psihiatričnih kavčih. Ja, tako sem. Tako sem nekaj iskal, sem rešitve pisal. Predstava je bila premalo dolga, kva naredi, zdaj eno žensko, pa ne kar eno, rabim tudi eno, čeprav jo nisem nikoli oglašval, nikoli se nisem obesil jaz na njo, da bi jaz zdaj delal predstavo. Da ti je ona filazica. Da mi je ona zdaj filazica. Ona tudi sploh ni folk vedel, da je ona. Nikjer ni bila na plakatu napisana, da je ona. Ona je bila kot presenečenje. A, bravo, bravo. Drugače, Tim Vodopilc, 5 element, zdaj, ki je delal s Krojcerjem pa Škrlepom, ista fora, veš, pa tip znal delati kukarče, ne. Ampak tudi povab mlajše komike malo, Stari ful lepo skrbijo za nas, res. Ja, ampak prej so bila pri televiziji, pa sem prekinul. Ti odločevalci, ne? Ja. Se zamiriš, si v kurci. Sploh se ne rabiš, saj to je največja fora, da pa nas je to problem, ker se ti sploh ne zameraš, da bi jaz imel nek konflikt z nekom, pa bi se rekel, jebemo mater, zakačil sem se s človekom. To je pri nas, kakor si rekel, to ni 200 ljudi. Da bi bilo to kao v Ameriki, da bi bilo to kao neki, zdaj bomo pa tesno publiko, 50-60 ljudi pa bojo povedali koga, daj nehe, pa pizda, pa ne vem, te fanti je zasenica, spomniš kaj delajo, delajo čude na internetu, za milijon ogledov, rasturajo stvar, pa oni bi morali biti na prime time televiziji, bi morali imeti svojo oddajo, pa jo nimajo. Ne pa ne bojo ti tam neki skritne. No, pa jo nimajo. A veš, pač, kakor si rekel, ampak to je ta problem tej majhnosti tega trga. Se tam imajo, ker reče tujini, ja, imajo late night show, a ti veš, koliko ima late night show gledanost? V procentih v Sloveniji te skinejo dol po 5 delih. To je, ne vem, share 1%, 3%, to so take nekene butaste cifre, sam ker je to v Ameriki je 350 milijonov in to pomeni, ne vem, govorim zdaj na pamet, ne vem, 3,5 milijona, ki te gleda redno, pa prek interneta, pa po celemu svetu to gledajo in pa ti že prejš na neko cifro. O ja, pa si zanimljiv za oglaševalce. Ja, ne vem, zdaj tako neki govorim na pamet te cifre. V glavnem hočem sam to povedati, da se nam kdo zakačil zdaj na te cifre, koliko ima gledanost, kaj ne vem točen, ampak hočem povedati, da Tonight Show, če bi imel tako gledanost v Sloveniji, odpade. Tako iz ga momenta, po 5 epizodah bi ga klical direktor televizije, bi rekel, znaš ta, kupi prnje, studio zatvaramo, ti si nerentabilen, razumeš? In to je pri nas največji problem. Zato pa vidiš, a vidiš kakšno oddajo, a vidiš kakšno, da dajo mladim, vse dajo priložnost na Vojo to. Ja, ja. Ampak spet je Vojo, je še neka platforma, pač, ni televizija, na televiziji pa ne dajo, nič ni novega na TV-ju. Sem in tja kakšna, ni vse preverjene stvari, ker je tak trg. In jaz jih čist razumem, pač tako je, mislim razumem. Moram jih razumeti, no, moram jih razumeti, tako dejansko, še cifre stojijo za njim. Ni tukaj nobene filozofije, mada mi to ni prav, ampak jaz jih moram razumeti. Iz podjetniškega vidika, pa kdo je on pizda, kaj smo mi v socializmu, da bojo oni zdaj nam dali neke vdajice, da bomo mi, pa da oni delajo z minusom. RTV je še edini tak, ki pusti neki, pa še pri njih so pa druge omejitve, mora biti po vse po regelcih, tako da tudi oni ne pustijo. Ful je tukaj enega prostora za manevriranje, ki je zelo, zelo mehen, omejen. Pa ne smemo pozabiti, da televizija, format, karkoli je gor, je v bistvu sam neka osebina, ko kar zapolni prostor med reklamami. Ker osnovna stvar je stvari prodati reklame in jebi ga. Če boš ti pripeljal tavžen folka več kot kar drug, jebi ga boš ti vstal, pa šel. In to je ful je zajeben za nas dela TV. Tako da res je težko. Mislim, to, kar sem jaz delal eno žlahtno štorijo, da sem imel to priložnost to delati, to je bilo wow, res, ko zdaj pogledam za nazaj, jaz mi rad gledam te sitkome, Friends, Modern Family, Big Bang Theory, pa te, ki imajo tako po 10-11 sezon stari. To je najlepši job za me, to je najlepši job na svetu. Pa kako oni to dolgo delajo, kako oni to lepo delajo, en del, en teden snemajo, priprave, spet tukaj pri nas je spet sama štanca, da lahko snameš 50 delov v 2 mesecih, takole. In je to to, in to doživeti, kar nas, to je zelo težko. Včasih je bilo, po mojem, imam občutek, da je bilo lažje, kakor pa danes. Spomniš, kaj je bil še naša mala knjiga, je bila. 3 leta so jo vrteli, pa so tako snemali, pa je bilo vsega dosti, ki mi govorijo za nazaj, da je bilo in denarja in da so bili pogoji. Zdaj pa vse štancanje, denarja ni, skozi so ene omejitve. Zajebani. Tukaj sem res tako, ne morem biti nekaj optimističen. Če hočeš delati na TV-ju, sem moš res veliko prilagoditi. In prideva do Steve Martina, ki je pa rekel, be so good, they can't ignore you. Bod tako dobro, da te ne morajo pregledati. Ampak spet, evo, gledaj, spet prijeva, naprimer, evo, spet prijeva do teh, vse ne vem zdaj, lahko da te fanti zasenic. Ja. Milijonske ogledi, milijon filmčkov, milijonske ogledi, se pravi, oni bi morali delati na TV-ju. In naredijo film, ki podre gledanost, ki tako, Slovenci in Slovenke, državljani Republike Slovenije in Slovenije, to je vaš najbolj gledan film vseh časov in očitno nek odraz tega, pravi v Sloveniji, gre skozi. Ja. Ja. Pizda. Veš, kaj se folk pritožuje? Eni so film oboževali, spet drugi, to je kar neki krep. Ne, ja, to je to, stari, to je Slovenija, to je Slovenija, to je pač Slovenija. In glej, in naredijo najboljši film, najbolj gledam film. Pusva zdaj, ne bova zdaj noter šla v detajle. Stari, oni po vseh logiki bi oni morali dobiti priložnost. Pa jih ni, ne? Pa jih ni, jaz ne vem, lahko da bo zdaj čez 3 mesece, da bojo dobili neko priložnost, da bojo nekaj delali na TV. Ampak pa vse so neki sodelali, pa Slakonjo so delali tiste filmčke, aha, ja. Nekaj je bilo, ampak spet so se morali prilagoditi. Niso bili oni. A viš, tu ti hoče povedati, res je... Moš imeti ta backup. Moš imeti, stari. Ful enih stvari se mora poklopiti, težko je. In jaz tudi razumem, vse koncu jaz tudi, če bil producent. Vse gledaš vse čez številke. A veš, kako boš, veš, ne moš biti socialna ustanova. Vzameš Godlerja za milijonarja, ne? Ker pač je bi ga veš, da delo, ne? A veš, kaj boš zdaj eksperimentiral, pizda, ful je zajeban. Tukaj je toliko zajeban, pa tudi mi nismo država za eksperimentiranje. Premehan trg je, vsega je premalo, ni konkurence. Pa glih zato bi lahko eksperimentirali pri nas, ne? Ampak, veš kaj, jaz največ vidim problem, da ni konkurence. Jaz si ful želim, pa ne zato, kaj jaz delam na Planet TV-ju. Jaz si ful želim, da bi ta planet končan enkrat tudi res tisto bil trden, skozi so vse vidiš v zadnji, so skozi neke prodaje gor dol, da bi bil res trden, pa da prije še ena televizija, ker takrat bo konkurenca. Tista ta prava in se bo še več delal. In prihaja do tega, veš, da potem Pop TV več dela, Planet bi delal, RTV bi delal, še ena televizija bi delala in bi bilo za nas vse dosti zadelati. Je pa drug problem, da ljudje hodijo zdaj z Netflixom, Amazonom in tako naprej na pametne naprave in televizija doma nagori več vsak večer. Ja, za našo generacijo. Sem za 40 plus še kar gori. To je pa res. Če kdo misel, da je televizija v zatonu, televizija je toliko močen medij, da jaz mislim, da so vam zdaj dokazali s koronavirusom, koliko je to močno. Da džabe vam je in Facebook in internet in milijon nekih teorije zarot in filmčko in vse. Tako je bilo, koliko so na televiziji rekli, da bo. In nič drugače. In to jaz skozi hočem folku povedati, ki pravi, ja pa... Je res, ful se več dela, da se, hvala Bogu, imamo internet, imamo možnost, ampak televizija je še kar tista. Televizija je, ker na TV-ju, kar rečejo, tako je. Lahko mi milijon narediva filmčkov na Fejsu, pa ne in... Ja, pa ta korona je fake, pa pogledajte, ta film je fake, žabe, on reče na dnevniku, tok pa tok jih je, cek, folk se tega drži. Točno to. 40 plus. In valjda, če se 40 plus drži, potem se tudi otroci njihovi, ki so mulci, morajo držati, to kako je, in vmes ostane ta prostor, ki so ljudje, ne vem, stari od 20 do, recimo, do 40. V Sloveniji študenti torej. Ja, študenti. Kaj so, Netflixovo ono in tako kao noče vse verjeti, kar je na TV-ju. Drugač pa folk verjame. In jaz mislim, da je bila korona je tipičen prikaz, koliko je televizija še kar fucking močan medij. In greva zdaj naprej. Kaj so tvoje plani, kaj so tvoje sanje, ko si jih vizualiziraš za naprej? Kaj bo Ranko Babić naredil v 5 letih zdaj? Kaj bo? Pisa, kaj bi si res želel? A se vidiš na kakem jumbo plakati? To lahko zdaj narediva jutr. Bravo, brez veze, to je brez veze. To je brez veze, to so... A boš kaj balkansk trg šel delati? A veš, ki pa več naroda? E, vidiš, to je tudi naprimer ena taka tiha želja. Ampak spet prijevajo do tega, rabaš televizijo. Pa imaš jih. Pa delo si za Pink TV, stari, itak poznaš, nerbaš koga tam. Pa pozabil sem na tebe, dober, sam si bil preverjen kader, stari. Ja, sem, to je, oni imajo tudi, to je spet iz nule moš startati. To je tako, da bi zdaj tebi rekel, 5 na Pop TV dobiti odajo. Tako je tudi meni jeti na Balkan. Jaz sem na Balkanu niko in ništa. Pravi meni, ja, pa se ti bi lahko prodajal. Stari, evo, jaz imam frenda, stand-up komika Peđa Bajovića. Še on hod po Nemčijah, pa teh restauracijah nastopati, pa to je vse tako težko, pizda, če ti nimaš nekega imena, da ti priješ. Mene ne zanima, da grem jaz spet zdaj iz nule, da grem spet v neke klube, pa tam pred 20-30 ljudi nastopati. Ni to. Hotel bi jeti na dvorane, če pa hoš jeti na dvorane, pa da v folk kupu karto, te morajo nekako poznati. In je, zdaj prek interneta se da, jaz ne rečem, da se ne da, seveda se da, ampak je pot daljša, evo, čisto en čist klasičen primer, evo, mi da se zdaj odločiva, pa jaz pa ti oba Bosanca. In zdaj se odločiva, gremo zdaj na ta jugoslovanski trg in ti rečeš, jaz sem izključno sam prek interneta. Jaz pa rečem pizda, jaz mu pa probal prek TV-ja prijeti. In jaz dobim eno vlogo v seriji, kakor je, ne vem, Lud zbunja normalno, si gledal tisto serijo. No, to je en tak sitcom, ki je bil res tako proper narejen na bosanskem trgu in zdaj oni to pičijo. In zdaj to se vrti na neki nova TV, ne vem, kjer imajo oni Bosanci, imajo svojo televizijo. Se pravi, če se vrti na bosanski televiziji, avtomatsko pokrije Srbijo, pokrije Hrvaško. Plus, da pokrije vso diasporo, ki je pa ful. Ti pa delaš prek interneta. Jaz v eni sezoni, pa recimo v enem letu pa pol, če je 150 serij, jaz prijem do take prepoznavnosti, da jaz lahko polnem dvorane, ti v enem letu pa pol na internetu ne moš narediti toliko kvalitetnih skečev, lahko jih narediš, ampak rabo boš ful denarja. Ful je, v glavnem, zaostajal bi za mano. Definitivno. Zaostajal bi, težje bi ti bilo. Težje. Se pogledaj, se tudi ta Tili Zesenic delajo že od 2010 na internetu. Pa so šele zdaj 2020 pa šel do predstave. Pa še to ne pomeni, da se bo zdaj folk drl noter, pa ful je težko. In pa pridemo do Amerike, ki je par let pred nami in v Ameriki se je zgodil fenomen, ki se mu reče Andrew Schultz. Tip nikome ništa, ben ga ni hvatil med bliz, televizijo vse živo probal, je rekel jebite se in je začel delati kratke videe, vsak fucking nastop, ko pride v vsako mesto, naredi roast mesta, nastop pokaže. Tip zdaj fila dvorane, stari kukarta veliki. To je pa ta Amerika. To je Amerika, stari, ko so vsi na telefonih non-stop. Ko so vsi na telefonih, pa tudi ko Amerika ima radi, oni imajo radi te underdoge. Oni imajo radi tako, veš, stand-up komiko, ne rabiš biti tam na TV-ju, da mislim, pomaga ti. Ampak radi imajo oni pizda, grejo. A veš, naprimer, kdo pri nas, evo, Admir Baltić. Admir Baltić, legenda, car. Stvari moj, pa jaz ti grem zdaj nekaj, glej, kamorkoli bi pa zdaj prišel v Slovenijo, kjerokoli dvorano, da mu dam, da gre zdaj z mano nastopati, pa rečem, evo, pet nared, 15 minut pred mano. Ubil bo dvorano. Definitivno. Ubijajo, tako da meni potem samo... Tebe zjebeti. Zjebe pizda, oteži mi del. Mada, jaz se njega ne bojim, ampak ja, veš, oteži mi zadeva. Ampak hoče ti povedati, se pravi, bi on moral, vse on je že nekaj pokazal, da on zna biti smešan, pa tudi bi takrat na netu, ki je vid takrat snemal, ti spizda imel ogledov 300, 400 ljudi. Kaj je gibanica tisti je hard. To so vsi, ješ koliko meni folka reče, ja, pizda, dober je tisk, kaj je že tisk, kaj govori o tistih krajih, kaj Mercator, ta je bila dobra, pesko, ja, zakaj pa ne greš gledati, kaj ima tukaj predstavo v Ljubljani. A veš, kaj ni medijsko, kaj ni to napumpan. A pa je že začel, ne? A veš, tukaj kaj dogaja z Jonasom, ne? Ko je korespondent, se že kaže, stari. In tist njegov bit, ki je bil zrihtan, stari, v fucking kudepšov v opero, ki je mu slovenski pa južni, ne vem, je mu hrvaške pevke, pevce, prikinašam. Stari, tak super bit, to je bilo tudi gledan košus. In to je to. In je šel na televizijo, ker ve. In to je to, ja. In zdaj... Moral bi njega vprašati, kaj to zdaj pomeni, če bi on zdaj organiziral, pa če bi zdaj imel predstave po Sloveniji, ja bi napolnil dvorane. Ampak, a veš, brez televizije, pa on je, stari, kdaj sem njega videl nastopati 5 let nazaj? Je bil on meni tako, fuck, kaj je to smešen človek. In v Ameriki bi verjetno lažje, bi že lahko s tem internetnim klipom, brez televizije, bi folk rekel, jebote, ta je zanimiv, da grem ga pogledati. In bi dejansko prišel in bi se postal od smeha, ker res je smešen. A ješ, pri nas je pa vse tako nekaj, ja, pa... Priješ pa do Valiču, od tega Audiča. Valič ima še celo dober humor. Audičak ima stari une dead joke na pol, pa ne vem, kdo mu piše tiste vice, ne. On pa pritegne stari pa na fila 3000, če je treba kongresni trg, ne. Stari, če imaš ti za sabo Radio 1. Vsak dan te ljudje slišijo, vsak dan. Pa še malo televizije tudi, da smemo pozabiti. Televizije pa... Vse frajer, le se. Vse je vprašanje, kva bi bilo, če ne bilo radija. Veš, to je zdaj vprašanje, pizda, koliko bi... To je res zanimivo. Veš, to je... Se pravi, dober nasvet, da nova predolg pol to ljudi matrala. Ranko, ful hvala, lepo bilo s tabo. Zadnji nasvet mora biti, pete na televizijo, ali kva? Ja ne, samo odvisno nekva hočeš. Pa koliko hočeš na huge delati. Nekateri so res zadovoljni z mehanmu in mu to čist paše, če dela v mehnih klubih. Mene mehne stvari ne zanimajo. Enostavno ni, jaz sem tudi tak tip človeka, da zmeri hočem več, hočem večje izzive. Ne vem, pač tak sem. Tako da, če hočeš res napolniti dvorano po celi Sloveniji, jih polniti, Nares 150 ponovitev brez televizije ne bo šlo. Jebi ga. Odličen nasvet, najlepša hvala, tukaj prijemo do zadnjega dela. Ampak, čakaj, še nekaj moram povedati. Material mora biti, tukaj govorimo o tem, da je material top, da je predstava top. To govorim, to moramo vedeti. Ne glede na to, televizija gor dol, če ni predstava top, je kurec, tudi televizija ti nič ne pomaga. Televizija ti pomaga, da prije folk v dvorano. Kako gre pa folk iz dvorane ven, je pa potem od tebe odvisen. Pa ko bojo na kavi govorili naslednji dan. Pa ko bojo na kavi govorili, ja, je pa potem tudi tebe odvisen. Stari, do best, hvala še enkrat. Jaz zmer pozabim, pa zdaj ne bom. Like, share, subscribe moram reči, se pravi všečkite, delite, če vam je v posnetku všeč s svojimi prijatelji, prosim, najlepša hvala, pa nekaj folka mi teži za Patreon, ti sploh veš, kaj je to? Kva? Patreon. Bom naredil, če te še ne mi težiti več, no, sem naredil. Kva je to? Bom razložil ofer. Fajn bote, Sidma, čao. Hvala, čao.